Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Nekaj več kot dober teden nas še loči od tistega prelomnega dneva, ko staro leto preide v novo. Včasih se ob tem radostimo, veselimo. Mnogi to počnejo, zato ker to počnejo pač tudi vsi drugi. Marsikdo je ob tem žalosten, marsikdo se pa ob tem še tudi kaj sprašuje. No, in o tem bo tekla beseda z gostjo Sara Braj Tjaši Artnik Knibe, ki se bo potem sama predstavila, ker počne toliko različnih stvari, se bova pravzaprav spraševali ravno to. Kako je bilo v preteklem letu? Namreč, ni dovolj, da si samo zaželimo nove, dobre, lepe, čudovite, bogate stvari za naprej. Včasih je potrebno in še kako potrebno, pravzaprav vedno znova, je potrebno malo pogledati, kako je bilo za nazaj. Popraviti stvari, pri katerih nismo bili zadovoljni. Morda razrešiti stiske, ki so se pojavile v preteklem letu. Pa še kaj drugega. In predvsem, mogoče pristopiti bliže k sebi. To so idealni dnevi, če malo odmislimo vso to množico luči, hrupa, daril in še vsega drugega, kar nas spremlja v teh dnevih. No, in zdaj seveda k naši gosti. Pozdravljeni, Tjaši. Pozdravljeni. Midve se že zelo dolgo poznava. Ime Sara Braj ste dobili kasneje. In vsakih nekaj let, pravzaprav bi rekla, naj življenje nekako naplavi. Letos ne bi bila pozorna na vas, če ne bi napisali nove knjige. Ampak zdelo se mi je, da ste vi vendarle prava oseba za tale prednovoletni čas. Pravzaprav za neke vrste, pa ne polaganje računov v starem oziroma tem slabem pomenu besede, ampak čisto preprosto, da začnemo lažje graditi nove temelje, da pospravimo tisto, kar nas je pravzaprav oviralo, da bi lahko lepše prešli v nove energije. Kako vi doživljate ta prehod iz starega v novo leto? Meni je absolutno to en najlepših časov v letu. Temu se lahko zahvalim svojim staršem, ker so mi nekako, zdi se mi, privzgojili to izkustvo Božiča, novega leta. Recimo v času Božiča je šlo za zelo tako močno družinsko vrednoto. Šli smo nabirati mah za jaslice. Ni šlo toliko recimo za verski ritual kot družinski pri nas. Začetno smo se igrali, ko je bila recimo cela polna soba dnevna teh figuric in smo jih skupaj sestavljali, mama je pekla. Tudi ne glede na to recimo, da so bila leta polna seveda bolečinskega jedra in lahko tudi konfliktov in kaosa takšnega in drugačnega, je v tistem času se zdelo, kot da je vse nekako utihnilo. Ko je pa prišlo novo leto, se pa spomnim mame, predvsem njena mladostniška energija je bila polna enega takega zanosa in tudi jaz kot otrok sem kar komaj čakala vedno, kaj bo to novo leto prineslo. Tako da lahko rečem, da sicer zdaj z leti je morda vsaj najino sestro novo leto tudi povezano s tem, da jo pogrešava, glede na to, da je ni več med nama. Pa vendar, ne glede na to, kje praznujeva, lani sva recimo v Egiptu, v Dahabu, med Beduini, gre tistih nekaj figuric, jaslic z nama. Lani sem celo en tak majhen košček maha vzela v torbici. Tako da drživa tradicijo in nekako dajeva priložnost temu času, da je to čas za konstelacijo tega, kar je bilo, recimo v preteklem letu, da si vzamemo prisotno čas za to, da je to čas za ljubezen, za družino, predvsem za to. Tjaši, za začetek sem rekla, da se boste sami predstavili. Počnete veliko zanimivih stvari, zato tudi se mi zdi, ko da vsakih nekaj let, ko se srečava, da srečam neko novo Tjaši, neko drugačno, spremenjeno, ampak, kompliment, vedno na bolje. Hvala lepa. Ja, tako lahko rečem, da vmes sicer me življenje kar dobro spravlja vsakeč znova v centrifuge, tako da nazadnje sva se srečali, če me spomin ne vara, ravno potem, ko sem skrbela za očeta in potem je preminil in so imeli oddajo o tem. Ampak po tistem, lahko rečem, so bila zadnje 3 leta res leta absolutne transformacije. Jaz sem se pač predala temu, kar sem že morda pri maminem odhodu razumela,
da se je treba prisotnosti temu, da si v stiku s sabo na polno predati. Neke kompromisi, ki jih pač sklepaš, ko si morda še v sistemu, pri meni niso več delovali, ker preprosto je ta življenjska sila me je vzela za svojo, strukture so začele odpadati in smo razumela, da moram ustvariti, recimo temu dopustiti svojemu umu in svojemu telesu, da ustvari neko popolnoma novo izkušnjo, ki jo lahko vsak človek prinese. Jaz sem se samo temu predala. Torej, da nisem v okvirih znanega, ampak sledim vsakodnevno namigom, zgodbam, ljudem in temu primerno, če to navežem, kaj danes počnem, sledim tej notranji energiji in jo predajam v obliki učiteljevanja, pač kundalini joge, predajam meditacije, po celem svetu me zdaj že kar nese, nekako, če me kdo povabi, jaz grem, spim lahko na sredi Helsinkov, na enem jogiju en dan in drugi dan se znajdem nad pekarno v Belgiji in uživam v vonjavah, ki jih seveda potem zjutraj dobim lepo serviranih. Ljudje zelo spoštujejo to, kar govorim in me tudi zelo podpirajo pri tem. Knjiga je pa zdaj en, recimo, korakov, ki se je ravno kar, recimo, temu rodil in zdaj v slovenskem trgu prihaja v spredje naliva. Tjaši, poglejte, človek mora imeti veliko poguma, zdaj, če se vrneva na najino temo, kako pregledati preteklo leto, kaj pravzaprav ugotoviti, kaj se je z nami dogajalo, oziroma česa ne bomo več nosili seboj v novo leto. Rekla bi, da človek potrebuje zelo veliko poguma. Namreč vi ste tudi šli iz neke varne službe, varnega zavetja v Ljubljani, pravzaprav se podali v cel svet. In svet je velik, svet je, marsikdo bi rekel, zelo nevaren, lahko je pa pravzaprav čudovita izkušnja. Zbrati pogum, Tjaši, pogum najprej pogledati stvari za nazaj in ugotoviti, kaj ne igra. Jaz sem tako rekla, jaz sicer pri sebi imam občutek, da mi je morda življenje s temi tragedijami pomagalo na ta način, da pravzaprav pogum sploh ni bilo stvar izbire. Jaz, ker v tistem trenutku, ko je bilo tako velike bolečine ob takih izgubah, ni bilo druge. Ni bilo druge. In to obe sestro, ki je ravno kar postala svetovna prvakinja in rekorderka v potapljanju na vdih, to so velike zgodbe. Jaz na drugi strani s svojim rucakom sama 850 km po kaminu, te prisili, jaz bom tako rekla, jaz se morda niti ni prava beseda prisili, kar greš, kar skočiš, ker je morda trenutek udobja v tistem trenutku povsem se razblini, ga ni. In jaz sem pravzaprav danes po svoji hvaležna tej bolečini, ker me je to, da sem uspela pogumno zdržati, če tukaj uporabim besedo pogum, v bolečini, v trenutku, da sem ostala ranljiva, da sem ostala odprta, torej, da se nisem ustvarila tisoč in en obrambni mehanizem, to je bila recimo tista točka začetka, v mojem primeru, ki je potem rekel, ok, skočimo, živimo življenje tukaj in sedaj, pa vendar naj bo jasno, nekaj danes ta mantra tako moderna, da se nam v tukaj in sedaj vračajo stvari iz preteklika, če verjamemo v institut časa. Jaz recimo sem tudi mnenja, da čas kot tak je zelo relativen in da v tem trenutku sedaj preteklost živi in prihodnost, glede na to, kako čutimo, kako mislimo. Tudi se mogoče tle še malce širim to zavedanje in sem mnenja, da moramo imeti pogum za to, da smo avtentični. Tukaj in sedaj avtentični. In da se naučimo, ali pa recimo, da prebudimo dovolj sočutja en do drugega, da si na tej poti pomagamo. Ker eno je pogum, da sam nekaj narediš. Ampak recimo jaz, ko sem sama hodila po tem svetu zadnje 3 leta, sem ugotovila, da ni lepšega, kot je alkimija, dvojine, množine. Ni lepšega. Torej, imeti pogum, ja, pa vendar bi v tem trenutku apelirala, dejmo biti sočutni en do drugega in si pri teh uvidih dejmo roko. Tjaši, poglejte, jaz bi se dejansko konec leta vprašala, tako kot ste že načeli, koliko sem bila avtentična, koliko sem bila poštena sama do sebe in koliko mi je uspela uresničiti svoje sanje. Spet, če malo pogledam, glede na svoja leta, ni več toliko sanj, ampak vedno znova se pojavi kakšna stvar, ko si človek reče, to bi pa še rad. In mislim, da je to zelo pomembno vprašanje, ki si ga lahko zastavimo. Zakaj? Ker če sanj nismo uresničili letos, zakaj jih ne bi ponesli naprej?
Ma seveda, ma v tem primeru recimo povem, kako je to izgledalo pri meni, ko sem si naredila jaz svoj, prav recimo temu listu svojih želja. In to je bilo potem, ko seveda ni bilo več mojih staršev in brata v mojem življenju. In sem ugotovila, da pravzaprav so bile vse moje sanje in želje nekako povezane z ljudmi, ki jih imam rada. Ampak kje sem pa jaz? Ni me bilo. In je bilo zame ključnega vprašanja, ko sem se zazrla v gledalo in si rekla, kaj si pa ti želiš? In s tem vprašanjem pravzaprav prišlo do tega, da mi ni, da ne obstajam v tej svoji formi, fizični mene notri ni bilo. V trenutku, ko se je zgodila, jaz pravim, milost tega, da sem začutila sebe, je prišla cela lista želja in sanj. In seveda jih, na začetku jih s tako strastjo človek uresničuje, potem pa vedno manj, ker se v resnici pomiri in ker teh recimo želja niti več kot toliko ne potrebuje. In morda željo v mojem primeru nadomesti, recimo temu, če se izrazim poslanstvo, danes se ta beseda zelo močno uporablja. Torej, da slediš svojemu srcu, ki ti vsako jutro lepo mi naredi en raport, kam me bo peljalo in kam želi, da grem. Včasih mi pa na 2 sekunde me usmerja in se mu predajam. Tjaši, še ena stvar je recimo, ki se mi zdi tako zelo ključna. Namreč to, kar vi že ves čas omenjate, ko te življenje začne premetavati. Včasih bi človek rekel takole proti koncu leta, da je bilo leto, ki je preteklo, res peklensko. Naj se že končno neha in naj bo v novem letu drugače. Ali znamo opraviti pravzaprav s takimi težkimi stiskami? Vi tudi poučujete, kako? Sicer bom tako rekla, za nekaj sekund je težko na kratko recimo odgovoriti, kako je najlažje bi rekla s tem, da smo predani ranljivosti. Beseda, po kateri, ki mi ni bilo jasno, ko se je pojavila na knjigi kot naslov ranljiva, jaz sem sam rekla, jo pa pižmo ga, ne bilo boljš, ne vem, zmogoslavna, svetla, neki, ne pa glih ranljiva, se to je vendar beseda, ki je ne maramo. Zavezano s temu, da ta pojem sploh razumemo, da se mu predamo, pogum, da pogledamo v bistvu, kaj je to, kar ni bilo v redu v zadnjem letu, koliko tega je našega, ali to resnično vse nam pripada, koliko vibracij potegnemo iz okolice, v kakšnih odnosih smo se znajdli, ali sem ustvarjalec svojega življenja, ali sem žrtev svojega življenja. Tukaj vidim ključno vprašanje, ker če si odgovorimo na ta vprašanja, potem bo naslednje leto avtomatično drugače. Ne glede na to, ali bomo imeli mi neko listo, s katero se bomo upali soočati ali ne, čeprav sem mnenja, da ko je napisano pomaga, je pred tem ene določene stvari sam sabo potrebno razrešiti. Ali sem ustvarjalec, ali sem žrtev. Ali so se te stvari slučajno zgodile, koliko tega je mojega. No, to je zelo zanimivo. Mislim, da je to lepa istočnica, da še malo bolj razčistiva. Poglejte, mnogokrat ljudje iščemo krivico oziroma krivdo za svoje težave pri drugih ljudeh. Zakaj? Zato, ker je to bolj preprosto. Včasih morda je bolečina prevelika, če bi sprejeli še svojo lastno odgovornost. Pa vendarle, prej ali slej, moramo nehati biti žrtev. Namreč, če si žrtev vedno, ne vem, slabo se počutim zato, ker se danes moj mož tako vede. Naslednji dan bom zbolela zato, ker recimo moja hči ni bila dobra z mano. Potem se skregam z nekim sosedom in sem depresivna. Pravzaprav tako človek nikoli ne pride do tega, da postaneš pravzaprav ustvarjalec svojega življenja. In tole je tako čudovita beseda, ki ste je vi ravno prej uporabili. Ustvarjalci, bodimo ustvarjalci in če v letošnjem letu nismo bili, zakaj ne bi postali v prihodnem? Ma vedno je priložnost. Se spravim, tudi če nas bo mlelo in če bo prišla recimo kakšna, ne vem, dam primer, če imamo pogum za ranljivost in nas klofne, pa v redu, naj nas klofne, bomo pač ugotovili, odkot je prišla ta klofuta ali kdo nas je ranil. Ker tudi tukaj, če se nam situacije zgodijo in jih znamo iz vidika ustvarjalca življenja zrelo, analizirati in sprijeti in v enem delu sprijeti odgovornost, v drugem delu reči ne hvala, jaz se tega ne grem, ker je življenje prekratko, prelepo. Recimo, da je imena takih je bila zadnjič na Facebooku, joj, ta Trump, pa Trump, ne, pa cela politika ameriška zdaj ratala, mislim, skratka, in seveda zadeva je resna, se strinjam, ne, da ne bom pritegla na tako težke teme noter. Pa vendar, ne hvala, meni pač neka oseba, ki ima takšen in drugačen program, s katerim prihaja na ta svet, niti približno ne bo grenila življenja. Imam zelo jasno stališče do tega, pa vendar ne more vplivati nek zunanji dejavnik na moj notrni občutek radosti. Lahko pa vplivajo moji notrni občutki,
v katere se potopim, pogledam, primer recimo sedaj v tem obdobju, pogrešam recimo svoje starše. Ne bom zdaj iskala težav, ne vem, v vlaku, ki mi gre na živce, ne vem, kam na Nizozemskem gre mimo okna in ropota ali pa recimo, ne vem, sosed, ki nabija glasbo. Ne, sem žalostna. In šele takrat lahko dopustim sebi, da v tistem sem žalostna, iskreno si tistega trenutka, telo ni ukrčeno in me veliko prej izpusti, da se predam življenju, ki samo čaka tam odzadi, da me napolni z vso svojo energijo. Rekla bi še nekaj, da smo pravzaprav vsaj Slovenci ali pa ljudje nekje bolj ali manj iz moje okolice. Tudi sama sem bila k temu zelo nagnjena, ampak bi rekla, da lezem ven z leti. Hvala Bogu, to je še vedno je čas. Ampak, da vedno vidimo slabe stvari, da se osredotočamo, tudi ne nazadne, ko pogledamo za nazaj. Ne? Aha, naredili bi, to se mi je slabo zgodilo, to. Pozabljamo pa na tisto, kar je bilo lepo. In zagotovo je bilo v preteklem letu toliko lepega. Kako pravzaprav spremeniti ta način razmišljanja, da odlagamo slabo in se pravzaprav posvečamo dobremu. Največkrat je tako, da je dobro nekako samo in lepo, samo po sebi umevno, kadar je, takrat če znamo uživati. Počasi pa potem vedno znova zapadamo v to, da brskamo vendarle samo po slabem. Mislim, da je to tudi čas, si vzeti čas za vse tiste lepe stvari, ki smo jih uresničili, ki so se nam dogodile, mogoče tudi mimo svoje volje. Absolutno. Dosti, kad me recimo ljudje vprašajo na delavnicah, ko jih vodim, ne, na kakšen način naj uravnavajo ta pozitiven um. Ker gre za to recimo, da ko se ujamemo v zanko tudi negativnega uma, ta izraz si uporabljam iz kundalini joge, meni je tam zelo všeč nekaj recimo definicija, negativen um, pozitiven um in neutralen. Torej, če si v tej igri pozitivno, negativno, te nenehno kot neko gugalnico, levo, desno premetava. In pomembno je ohraniti to neutralno pozicijo, torej, da ne, recimo temu ne dovoliš svojim mislim, da te nenehno sabotirajo, kot te pa jim dopustiš, da gredo čez tvoje možgane. Torej, da se z njimi ne obremenjuješ, jih ne loviš in še dodatno sodiš. To se je danes zgodilo. Ne? Da se ne vrtiš v krogu. Ja, eno je, da se vrtimo, na drugi strani se pa danes veliko krat pojavlja ta demonizacija negativnih misli. Njih treba demonizirati, samo je potrebno si jih je ogledati, izpustiti, da gredo mimo. In jaz sem tako rekel, ker se nam danes življenje nas čaka. Ono hoče, da mi začnemo živeti. Dosti je bilo tega, preigravanja, dobro, slabo, blablabla. Nam je dalo toliko tehnik in možnosti. Jaz recimo dam ene par meditacij ljudem, za katero sem gotova, če delajo dame miziv 40 dni zaporedoma, kar pride recimo v igro tudi disciplina, ne morem, ne znam, ne da se mi. Potem imajo ljudje vedno take grandiozne ideje. Jaz bom spremenil svoje življenje v enem, ne vem, recimo zavedno. Pa zdaj, če pa ne, pa dejte lepo počasi to začeti, tako se pol hitro odvije. Ampak dejte si recimo, prvo bodte prizanesljivi, če vam recimo ne uspeš 40 dni zapored, bodte mehki. Ker je proces pomemben, ni pomemben cilj, v kljukico 40 dni mi je uspelo. Na drugi strani 3 sekunde. Jaz imam dosti krat to pravilo 3 sekund, kar pomeni, meni se zjutraj tudi ne da v 5 zbujati in zmrznim tušem tuširati ali pa delati jogo. 3 sekunde so dovolj, da je srečen dost, gremo. Ali pa na kaminu, ko sem se zbujala vsako jutro, seveda se mi ni dalo in se je moj um umešal v celoten proces. 3 sekunde, premakni se, zavej se tistih 3 sekund. To ne bojo eni taki super dnevi, ki si mislimo, ne, da se bo jutri zbudil vas olimpičen. Ja, in da bo vse drugače. Ma ne, se zbudiš čist zaliman, 3 sekunde, vzami si tiste 3 sekunde in naredi, zdaj bom. In če ti ne uspe, bo vse v redu, ne da nam pol pade morala tam nekam dol, pa jo iščemo. Glejte, nekajkrat ste omenili kamino, morava malo več razložiti. Namreč tak izziv, ne vem, če bi se ga kdaj v življenju lotila, kot ste se ga vi. Čudovit, 850 km kisika, zraka, narave, peš, samega sebe. Se priznam, tudi jaz sem si mislila, meni je bila emisija popolnoma tuja in mi ni bilo niti približno jasno, da bi shodila tam, bo tako dolgo, kakšen dolg čas, še po sebi, ker izhajam iz odbojke na mivke, ker se non-stop dogaja. Sem bila v veliki zmoti, ker kamino, to, še po sebi, če kaš prisoten, ker jaz sem še tja že zelo prisotna in sem opazovala ljudi, opazovala pojave, opazovala dinamike. To je nekaj neverjetnega, kako se ta kamino odvija in razvija. To je tako, kot da bi skočil v eno tako ustvarjalen tok življenja, bil prisoten in mu dopustil, da te transformira, ti pomaga.
Vedno znova se je tudi verjetno treba proti koncu leta, če že prej ne, takrat, ko delamo mogoče pregled nazaj oziroma si želimo stvari za naprej. Kakšnih odnosih smo živeli? Ali so ti odnosi vredni, da jih vlečemo naprej? Ampak spet sva pri pogumu. Mnogokrat ljudje ustrajajo marsikje in marsikdaj tam, kjer točno vedo, kjer njihova duša joče in pripoveduje, da to ni prav, da to ni za njih. Pa vendar, pogum, pogum, pogum. Pogum, seveda, absolutno pogum za spremembo. In še enkrat bom podarila sočutje okolice. Sočutje okolice, ker živimo v časih, kjer se zdi, da se ta individualizem na en tak zelo, zelo hecen in napačen način začel interpretirati. Pravzaprav na mesto bi nam omogočil neko, recimo temu, lastno ustvarjalno iskro, se dogaja, da nas osami. In seveda je potem težko, če ti recimo z nekom živiš, potem imaš občutek, si od njega odvisen, ker imaš i tako občutek, da nimaš nikakršnega zaledja. Tudi tle bi ponovno v bistvu spostavila to misel ljudem, dejmo se znova povezovati, dovolimo se biti ranljivi v tem smislu, pa vendar si lahko in drugemu damo ogromno. Ko odpremo svoje srce in si ponovno upamo. Vendar je res, če želimo to narediti, introspekcija v svoje bolečinsko jedro je nujna. Ker s tem bomo razumeli tudi drugega, koga boli. Tjaši, zanima me, kaj bi vi odnesli s seboj v novo leto? Iz letošnjega leta. Pustiva vse ostalo za nazaj. Iz letošnjega. Ma vsebi, meni je bilo toliko lepo, toliko trenutko. Pa pravzaprav po drugi strani, bom pa tako rekla, jaz zelo veliko delam na tem, da se odvezujem čisto od vsega. In mislim, da mi prav to, da se absolutno tudi od spominov, včasih je prav neverjetno, koliko časa se moram kar nekaj spomniti, ker tako intenzivno živim trenutek, v katerem sem in osvobojena, ker preteklost je nek skup nekih vibracij, tudi če je lepa, se lahko lovda v moje možgane, v moj um in ustvarja lahko tudi nek, recimo, ni lih popoln flow. In jaz sem si dala to, da bom delala na tem, da izpuščam lepe, slabe vse, ko jih seveda, dam primer slabe, razumem ali tudi ne, odvisno od situacije, včasih pa tudi samo izpustim. In sem tukaj in sedaj, kot dojenček, če se izrazim, z zvedavimi očmi, želim si vsak trenutek na polno živeti. To si želim odnesti v novo leto. Kaj pa recimo, kako naj dosežemo pravzaprav tako stanje odvezovanja tudi drugi, ki tega še ne znamo? Mene je zelo, zelo, zelo pomagala. Zdaj sicer nisem favoriziram, ne favoriziram, zelo tako bom rekla, razne tehnike, ki rešujejo svet in karkoli. Ampak lahko iz svoje izkušnje povem, česa sem se jaz poslužila in to je bilo res tehnika zdravljenja pri Ken Pageu, zdravilce iz Amerike. Pri njem pa sva rezala vezi tako globoko in tako intenzivno, da sva šla v zgodovini v času res najgloblje, kar se je dalo. Sam je bil navdušen nad efektom in jaz tudi. Tako da je potem tudi me izbral, izbral ponudil mi je možnost, če želim sprejeti v bistvu vsa njegova vedenja. In sem to tudi na Nizozemskem sprejela, ker se je tako na ključe hotelo, da so se najdla. Tako da danes skozi ta kanal poskušam ljudem dati naprej to informacijo, da izpustijo. Je pa še ena stvar, ki je pa po mojem mnenju še močnejša in lahko pomaga zelo ljudem izpustiti preteklost. In to je druga oseba, ki vidi tega človeka v njegovi moči, v njegovi avtentičnosti, v njegovi ljubezni, ga popolnoma in brezpogojno sprejme in mu dovoli, da je. Ne glede na tehniko, ne glede na zgodbo. Jaz mislim, da je sublimalna energetska informacija, vsaj pri meni tista, to brezpogojno sprejemanje in dopuščanje drugemu, da je. To je zelo močna stvar, to nisem. To je zagotovo močna stvar, tudi malo težje jo dosežemo. In kaj bi pravzaprav zdaj za konec, če kakšno dobro minutko imava, povedali kot nekaj ključnega, kar naj bi ali nesli morda v prihodne leto, ali odložili. Skratka, nekaj, kar bi nam pomagalo, da bi vendarle lahko naredili tudi v svojem osebnostnem razvoju korak naprej. Morda bi samo rekla to, kar mi zdaj pade na pamet. Zaupajte življenju. Če že ne zaupate sebi, zaupajte življenju. Kajti ono je neverjetno. In naredite vse za to, da vzpostavite znova stik s tem, če tudi boli.
Najbrž boli, ko delamo nove korake, dokler se ne ujamemo. Ja, včasih ja, ne, seveda se, ampak pravim, zakaj je temu tako vele ono, ne? Ampak jaz nekako sem tudi to, ko sprejmeš to kot del zgodbe in ne ustvarjaš upora v telesu dodatnega, potem manj boli. In seveda, pomagači, terapevti, svetovalci ste na svojem delu, na svojem mestu. Delamo na tem, da v bistvu odpiramo srce. Hvala lepa za tale pogovor in spoštovane gospe, dragi gospodje, ja, novo leto se približuje, želim vam vse dobro, vse lepo, predvsem pa tako vam, kot tudi sebi, več stika s samim seboj, kajti na ta način bomo lažje prišli v lepšo bodočnost. Ne glede na to, tako kot je že naša gostja v daji povedala, kaj se dogaja okoli nas. Stvari, ki se nas ne tičejo, bomo se naučili odlagati, stvari, za katere pa smo odgovorni, pa se lahko naučimo tudi sprejemati. Naj bo novo leto polno dobre volje, uspehov in samo pri željah ne bo ostalo. Potruditi se bomo morali in še posebej potruditi mi sami. Lepo se imejte in vse dobro.